Še nekoliko dražje, v povprečju za četrtino, bi bile nove ekonomske cene, če bi v izračun vključili vse stroške. Ampak smo izločili del regresa, ki potem pade na proračun. Večino regresa bomo lahko pokrili iz tega, ne? Ampak del pa pade potem na proračun. Takšna je bila namreč tudi usmeritev odbora za negospodarske dejavnosti. V nasprotnem primeru bi imeli v primerjavi z bližnjimi občinami najdražje cene vrtca. Tako da smo se na koncu uskladili, da dvignemo tam za poprečje 20% in smo nekje na sredini oziroma nismo najdražji. Tako da ne bo slabega glasu, da smo pa najdražji daleč okoli. V pristojnem odboru so hkrati sklenili, da se bo cene, ki se jih prej ni spreminjalo od novembra 2020, po novem usklajevalo vsako leto. Da ne čakamo več obdobja dveh let ali več, da to usklajujemo vsako leto, ker je tudi manjši preskok. Kot je bilo slišati v razpravi, morajo cene vrtca biti staršem privlačne. Mi recimo želimo razviti Škocje, ne? Mi želimo pripeljati mlade družine. Mi moramo biti privlačni za mlade družine. Višje ekonomske cene bodo začele veljati s 1. aprilom. V prvem starostnem obdobju ta po novem znaša 620, v drugem 490, v kombiniranem oddelku pa 473 evrov. In kaj to pomeni za starše v najbolj množičnem 6. dohodkovnem razredu? To pomeni povprečno podražitev za približno 50 evrov. Ne, če pogledamo zdaj to, kaj to pomeni v nekem finančnem smislu za starša. Ne. Tako v prvem starostnem obdobju, v drugem starostnem obdobju pa nekje za 40 evrov. Za plačilo razlike med ceno programov in obveznostmi staršev je občina lani iz proračuna namenila skoraj 620 tisoč evrov. Ker bodo višji letošnji izdatki predvsem posledica vladnih ukrepov, bi morala del bremena prevzeti država, meni župan. Mi smo pričakovali, da bi se saj z državo porazdelili, da bi vsak polovico nosil tega bremena povečanja, vendar zaenkrat, če tega pozitivnega odziva ni. Sicer pa so se svetniki na seji seznanili tudi z odstopno izjavo ravnateljice, ki se po slabih 14 letih ščela zavoda z okrog 500 otroki in več kot 100 zaposlenimi, poslavlja konec avgusta.